Gospod Jelinčič, vas ti problemi, ki jih je spostavil gospod Lubej, skrbijo ali te stvari vidite drugače? Na mene skrbijo migranti, izredno me skrbijo, ker je to ne, pomeni on je govoril, propad. O njega skrbijo okoljski ne vem, problemi. Ampak gre za propad evropske civilizacije. Ja, zakaj, res je, zaradi takih, kot ste vi. Zidovi ne boste naš naredu zidovi, gospod Jelinčič. Vi samo nabirate, pa niste edini, tako da vam ne bo ostalo tisti drobček glasov, ki ga hočete na ta način dobiti. Preveč je tega že v naši politiki in premal bo glasov za to politiko. Vsi vemo, kaj je problem. Globalno segrevanje, vojne, neenakosti in če tega ne bomo odpravili, poglejte, potem tudi SNS pa Zmago Jelinčič ne bo čist nič naredil za obrambo Slovenije. Gospod Lubej, dovolite, da vam rečem, da ste cepec. Gospod Jelinčič, dovolite, sem, da vam rečem, da se držite ravni se držim, govora se, javne televizije in vsakega rekel. Civiliziranega diskurza. Bi vas prosila, da se gospodu opravičite našim gledalcem, gledate, potem pa nadaljujte. Če angleški parlament, boste videli še kaj drugega. Pa je angleški parlament nekaj let ima, ne? Besede, zdaj pa glede odbijajo, tega... To so besede, zdaj pa ki se odbijajo nazaj, gospod Jelinčič. Vi ste sebi rekel to besedo, ne meni. O sebi ste nekaj povedal, žal. Pa čas oba dva zapravljata za razpravo, resnega, tako da vsebino, ne? Ne prosim. Nekaj resnega.